Ne, mogoče bom zdaj še smrto. Jo, pošči že noga. Če nam bo ratel tekel. Malo čas. Ček, svet, gre po kava. Zdaj sem motor in dokaj. Nekaj še bloga, hoče pa reči. Komunicirati pomeni realizirati, napraviti skupino. Ne zaupam realno, hočem imeti skupno vse. Ta realno ne morem imeti skupnega vsega, hočem imeti skupno nič. Ker človek ne more imeti skupnega vsega druga, ki ima skupno vse, ki je najboljši. Človek ima realno skupino, le nekaj skupno, le nekaj, je torej samo dobro. Zato nas je stalno zadeva biti boljši od samega sebe, biti vedno več realnega, skupnega, radostno zaupanje. Ker si prizadeva imeti skupno nič, tem realno nisem dobro. Štos.